V jesensko-zimskem obdobju so prehladna obolenja kar pogosta. Žal zdravila, s katerimi bi pozdravili prehlad, ni. Obstajajo pa načini, s katerimi lahko izboljšamo počutje, omilimo simptome in skrajšamo potek bolezni. Nekaj od teh rešitev, predvsem v obliki gela in olj, ponujajo tudi v Planetu zdravja. Pri prehladu moramo prvo kot prvo zapreti pore na naši koži in to pore na koži celega telesa. Zato uporabljamo naš gel POH, kateri v trenutku zapre pore v koži, zato da telo ponovno pridobiva notranjo toploto. Popravimo delovanje želodca, kajti do previsoke temperature v telesu vedno pride zaradi pretirane funkcije želodca, katerega povzročimo sami z preobilno ali z napačno hrano. Se pravi, pri prehladu je potrebno popravljati kožo in naš želodec. Marjela Krivec, zagovornica naravnega zdravljenja, je le ena od mnogih, ki ji prihladi ne prizanašajo. Za obisk Planet zdravja sem se odločila pred 2 leti na priporočilo moje dobre kolegice, ker imam zelo probleme res, da prehladi pa sino se že z mladosti in to se recimo v zimskem času nenehno ponavlja. Za lajšanje prehlada potrebujemo gel. Zelo dobrodošlo je, pa če uporabljamo tudi olje 1 in olje 12, kajti olje 1 pomirja želodec, pomirja bezgavke, hkrati krepi tudi naš obrambni mehanizem in olje 12 popravlja sluznice, kajti pri prehladu vemo, da trpijo naše sluznice, ponavadi v nosu. Ob prednji uporabi olja 12 se mi stanje zboljša po 2-3 dneh. V zadnje čase mislim, da prišel na tržišče pod njih nov izdelek Gel POH in ga tudi redno uporabljam in je zboljša za cirkulacijo in za lasišče, tako da ga redno uporabljam že 1 mesec. Čutim, da se mi je stanje zelo izboljšalo in zato tudi rada prihajam v Planet zdravja. Veste, kako je to, ne? Prehlad mine v 7 dneh, če greš zdravniku pa v 1 tednu. Če se obrneš na Planet zdravja, je to 2 dni.